meditacija za mirno predajo in vrnitev k svetlobi. Sprostite svoje telo, čustva in misli tako, da se osredotočite na svoje dihanje. Predstavljajte si, kako se vrtinec briljantno bele svetlobe spušča iz čaker zvezd duš vseh posrednikov kriminalne kabale. V njihova energijska polja in osebnosti. Predstavljajte si, kako jih prebuja k realnosti svetlobe.
Predstavljajte si, kako jih vodi k oddaljevanju od kriminalne kabale. In jim daje moč, da se osvobodijo teme. Predstavljajte si, kako se vsi ti posredniki kriminalne kabale pridružijo planetarnemu omrežju luči.
Predstavljajte si, kako polagajo svoje orožje uničevanja in prevar na tla. In se učijo sodelovanja. Predstavljajte si, kako se na konstruktiven način vključijo v človeško družbo. Zmaga luči.